Zgodba, o kateri bo zdaj govora, pa je neverjetna v več pogledih. Je zgodba komaj 18-letnega dekleta, ki je svojo ljubezen do ustvarjanja nakita pripeljala do uspešnega posla. No, to se verjetno ne bi zgodilo, če ne bi živela ob ankaranski plaži, ki je del praktično vsakega kosa nakita, ki ga izdela. Iskanje dodatkov zanj pa jo je pripeljalo do še bolj dragocenih odkritij, ki razkrivajo zgodovino tako Ankarana kot stekla in keramike, ki je pristala tam v prejšnjih 2 stoletjih. Tjaša Petrič. Komaj polnoletna Marina je v 4 letih že po celem svetu razposlala svoje izdelke, z njimi pa delček Ankarana. Živim ob morju, nisem nikoli mislila, da bom kaj našla takega na plaži. Bolj najdeš školjke, kakšne koščke stekla. Z več kot 3000 prodanimi kosi je v 4 letih pritegnila pozornost mnogih tujih medijev, našo pa zgodbo, ki je sledila. Prvoten namen je iskati, zaustvarjati, pa sem naletela na nekaj večjega. V tem nekočku pa so najdbe, ki sem jih našla na naši slovenski obali, prav tle na Debelem rtiču, ki so stare vse od 100 do 200 let. Kako pa veš, da so toliko stare? Za vsak kos, ki par mesecev gre raziskovanje v ta kos, gremo v različne arhive. Tale se ujema s tem. Gremo na internet pogledati. Vidim, da je od 1836 do 1866. Kontaktiramo različne muzeje, tako da v bistvu za vsak kos najdem zgodbo. Marina Mlačič je prav posebna srednješolka, a njena tako poslovna kot tudi zgodba odkriti se je začela že v osnovni šoli. Cele, ja. Vse v mulju. A v mulju? Zdaj za Avstro-Ogrske. Učiteljica je vedno spodbujala to raziskovanje in tudi odkrivanje naše obale. Učiteljica razrednega pouka Anita Saksida je svojo strast do raziskovanja Ankarana in odkod vse te črepinje očitno zares dobro predala svoji učenki. Marina je našla vse tisto, kar sem mislila, da se bo kaj razkrilo. Tukaj je bilo smetišče za cel Trst. Tako da to, kar je Marina našla, je bilo pa tisto pravo, so bile take prave najdbe. Od majhnih koščkov stekla in keramike, ki jih je obdelalo morje in so postali del Marininega nakita, je morje s svojim dvigovanjem in z nevihtami proti obali prineslo večje kose. So našli cev, kako je izgledal, in je iz 1860. Nekatere najdbe pa so večje uganka. Steklenica, torej piše proprieta L. Dejak Pola. Ko sem iskala na internetu karkoli, nisem našla nič. Zato se je v upanju, da pa morda kdo le ve kaj več, obrnila na javnost. So ljudje našli doma, so imeli časopise in so slikali. V enem dnevu sem dobila ogromno informacij. Luigi Dejak je bil en gospod, v drugi polovici 19. stoletja živel in je bil znan za svojo pivovarno in izdeloval je vino. Dobil je zlate nagrade, pohvale, kralji, kraljice so pili vino. Tako se je razvozlala nova zgodba njene zbirke, medtem ko jo ena, najbolj dragocena, počasi zapušča. To je ta steklenica. Njeno pravo vrednost je spoznala, ko je kontaktirala muzej antičnega stekla v Zadru, ki se nahaja v dvorcu proizvajalca te steklenice, takrat pod Avstro-Ogrsko. To je ta dvoglavi orel, Avstro-Ogrska, in Zara, ker takrat je bil Zadar Zara. In ena družina, ki se je s tem ukvarjala, je bila Cosmacendo. Za steklenico z višnjevim likerjem v muzeju niso imeli verov, da bi jo izdelovali pred letom 1850. Vse dokler niso videli Marinine steklenice. Ker nimajo nič takega, sem se odločila, mislim, da je boljše, da po 150 letih, ko je nekam tu na Debelem rtiču tavala ta steklenica, da se ponovno vrne domov v palačo. Kamor jo bo podarila. To je vredno več, kot pa če bi prodala ali pa obdržala. Obdržala pa bo svojo ljubezen do raziskovanja in dejstvo, da je odkrila delček zgodovine. Držim vseeno v roki nekaj, kar je 200 let staro in je to zelo... Mislim, da nima vsak take priložnosti.